Brezposelnost nižja, a ne v Beli krajini. Civilne inicijative proti baznim postajam. Krkaši začeli priprave. Lepo pozdravljeni. Na Dolenjskem in v Beli krajini je bilo konec julija registriranih 6578 brezposelnih oseb, kar je 0,5% manj kot junija ter 3,5% manj kot v enakem obdobju lani. A statistika je ugodnejša le na novomeškem in trebanskem območju, saj je število brezposelnih v Beli krajini naraslo. V uradu za delo v Črnomlju je porast skoraj 7%. Število brezposelnih se zmanjšuje že od začetka leta. Smo konec januarja beležili 7292 brezposelnih. Takrat je bila stopnja za našo moč v službo 14,4. Medtem kot je zadnje podatke so za mesec juni 13% brezposelnost za celo moč v službo. Kaj pa je botrovalo višji zaposljivosti? Velik delž se je zaposlil v Rovoz, ko je Rovoz začel s svojim projektom Edison. Tudi druge opažamo, da se je povečalo število potreb po delovcih. Največ je seveda v proizvodnji, po poklicih kot so varilci, strugari in ostali kovinarski delovci. Še vedno je zanimanje v gostinstvu. V zadnjih mesecih pa je več potreb tudi po delovcih v gradbeništvu. Med brezposelnimi je največ tistih z osnovnošolsko izobrazbo, medtem ko je mlajših od 29 let kar četrtina. Zaskrbljujoč je tudi podatek, da je skoraj 60% dolgotrajno brezposelnih, ki so na zavodu prijavljeni več kot leto dni. Zavod je sicer minuli mesec objavil javno povabilo za subvencioniranje zaposlitve starejših od 50 let iz vzhodne Slovenije. Delodajalci lahko dobijo subvencijo, vkolikor za starejšo osebo sklenejo delovno razmerje za najmanj 12 mesecev. Višina subvencije je 5000 evrov oziroma so razmerno manj, vkolikor zaposlijo invalida in ta lahko dela krajši delovni čas. Javno povabilo, v sklopu katerega je na voljo 3,8 milijona evrov, je odprto do 30. septembra. Drugo javno naročilo za poslime 6 pa je bilo objavljeno prejšnji teden. Ravno tako gre za zaposlitev za enoletno obdobje, tudi višina subvencije je 5000 evrov oziroma so razmerno manj. Ciljne skupine jih je pa tukaj več. Gre za brezposelne osebe brez izobrazbe, gre za mlade, mlajše od 30 let, ki so 6 mesecev na zavodu prijavljeni. Pa tudi za nekatere druge kategorije brezposelnih. Na javno povabilo se lahko prijavijo zgolj delodajalci s sedežem ali poslovne enote v Beli krajini, kjer je največja stopnja brezposelnosti. Ministrstvo za infrastrukturo in prostor namerava na slovenskih železnicah uvesti digitalni radijski sistem, ki naj bi povečal varnost v železniškem prometu. V okviru tega 150 milijonov evrov vrednega projekta, ki ga 100 milijoni sofinancira Evropska unija, naj bi zgradili okoli 250 baznih postaj z več kot 30 metrov visokimi antenskimi stolpi, proti čemur se v Sloveniji že bori 20 civilnih iniciativ. Nenapovedano so zgradnjo začeli tudi v Beli krajini, najprej na območju Metliške občine, sredi vasi Dolnje Dobravice. Mi smo prvič zvedeli za to posodobitev na telefonski klic krajanov, ki so opazili, da se pač v njihovi okolici v neposrednji bližini hiš nekaj gradi in so normalno poprašali na občino, kaj to je. Ko smo raziskovali, smo potem prišli do tega, da to železnice gradijo bazne postaje. In to v neposredni bližini stanovanjskih hiš. Najbližje je oddaljena le 9 metrov od načrtovanega 35 metrov visokega antenskega stolpa z oddajnikom, čemur krajani, ki se bojijo sevanja bazne postaje, odločno nasprotujejo. Občina je gradnjo uspela zaustaviti. Lahko smo pa ustavili zaradi tega, ker so neposredno posegali v varovalni pas občinske ceste in celo poškodovali našo infrastrukturo, ki tam poteka. Z deli so prenehali in se dogovorili za sestanek z županom, ki naj bi bil včeraj popovdne, vendar so ga včeraj preložili na naslednji teden. Krajani pa se bojijo, da gre le za začasno zaustavitev, zato so se obrnili na različne institucije in pisali tudi predsedniku države, ki se strinja, da gradnja baznih postaj v strnjenih naselji brez soglasja krajanov ni primerna.
Na občino pa kličajo tudi krajani iz Metlike in Gradca, kjer že postavljajo temelje za antenska stolpa, vendar tam župan gradnje ne more zaustaviti, zato zahteva sestanek s pristojnimi. Zaenkrat so dali pogoj, da smo prisotni samo strani občine, vendar mi bomo zahtevali, da to razširijo in da tudi javnost seznanijo z vsem tem, kaj tukaj poteka. In kaj bo to pomenilo za krajane, ki sicer ne nasprotujejo digitalizaciji, čeprav bodo vlaki v Belo krajino še vedno vozili tako hitro oziroma počasi kot pred 100 leti, pač pa želijo, da se bazna postaja postavi izven naselij. Postavitev antenskih stolpov je načrtovana tudi na območju črnomaljske in semiške občine, vendar informacije o natančnih lokacijah, kje ne bi stali, na tamkajšnjih občinah nimajo, sta nam povedali župani. Zagotovo pa jih nameravajo postaviti na območju Rožnega dola, Semiča, Petrove vasi in Črnomlja, kamor so včeraj popovdne takole pripeljali stroje in začeli z delom. 2 leti bo minilo, odkar so na sejmiščnem prostoru v Šentjerneju odprli prenovljen živinski sejem. Zgradili so nadstrešnico za živali ter nakladalno-razkladalno rampo in montažni objekt za delo veterinarja in dežurnih delavcev. Vse s ciljem, da bi se na Šentjernejskem sejmu vsako drugo in četrto soboto v mesecu zbiralo veliko prodajalcev in kupcev. A sejem nikakor ne zaživi kot nekoč. Kot poudarja direktorica javnega podjetja EDŠ Majda Kavšek, želijo kot upravljavci sejemskega prostora preprečiti nadaljnje upadanje obiska na sejmu s tako dolgo tradicijo. Z nekimi dogajanji, ki so spremljajoča, poleg te prodajne dejavnosti, ki se sicer vrši na sejmu. Se pravi, koncert, ne vem, raznih skupin, dan jabolk, dan ajde, kot je bilo v preteklem letu, zdaj načrtujemo dan krompirja, dan čebelarjev, dan turističnega društva in tako naprej. S tematsko obarvanimi sejmi želijo pritegniti čim več ljudi, da ne bi prihajali zgolj zaradi gostinske ponudbe in stojnic. Infrastruktura je urejena do neke mere, s tem, da pač ta gostinska stavba na samem sejemskem prostoru potrebuje obnovo, potrebuje, bom rekla, nek zaprt prostor, kjer bi se lahko vršila tudi ta gostinska dejavnost nemoteno, plus neka ostala spremljajoče dejavnosti, ki pač potrebujejo streho. Torej, mi smo dobili enega arhitekta, ki je zadevo pregledal, sedaj dela nam idejne zasnove. Iz idejnih zasnov bomo lahko videli, koliko približno po projektantskih ocenah bi bila tudi stavba in na koncu je potem odločitev, najprej na občinskem svetu. Upajo, da bodo lahko zagotovili tako denar v občinskem proračunu kot lokalnega gostinca. Sicer je bil sejem nekdaj znan predvsem po trgovanju živino, danes pa je tega vse manj. Dejansko imajo ti, bom rekla, trgovci živino svoje poti in dejansko to naredijo na drugih prostorih, kjer so mogoče malo manj stroškovno obremenjeni. Tako na Šentjernejskem sejmu prevladujejo prašički. Nedvomno jih bomo opazili tudi to soboto, ko se bodo številni odpravili na najbolj obiskan Šentjernejski sejem v letu, Jernejev. Kakovost znanja učencev je boljša, če je ravnatelj dober pedagoški vodja, kažejo primerjalni rezultati slovenskih osnovnih in srednjih šol. Žal pa morajo ravnatelji več časa nameniti drugim opravilom, kot so pridobivanje denarja, varstvo pri delu, vodenje naložb. Pedagoška konferenca na Čatežu v organizaciji Zavoda za šolstvo je odprla razpravo, kakšne spremembe so potrebne za odgovorno ravnateljevanje. Šola po organizaciji ostaja arhaična, ravnatelj pa že zdavnaj ni več zgolj prvi med učitelji. Pedagoško moč mu slabita pomankanje časa in način kadrovanja. Tukaj gre za aktualno vprašanje imenovanja ravnateljev, potem gre za v sklopu tega potem profesionalizacijo tega dela ali neprofesionalizacijo. V povprečju za pedagoško vodenje ostane le 20% časa. Ravnatelj današnjega časa je v prvi vrsti menedžer. Delovnopravni postopki so zahtevni, zadi so lahko, bom rekla, hude tožbe, tako da bom rekla, velika podpora odvetnikov, pravne službe je tista, ki jo mi ta trenutek potrebujemo. Nekaj let nazaj je bila postavljena nekako ideja, da bi tudi na osnovnošolskem področju se začeli združevati in bi imeli neke vrste menedžerski del v skupaj in tudi računovodski in da bi pedagoško vodenje postalo ločeno.
Treba bi bilo natančno določiti, kaj je poklic ravnatelja, katera vsebina ga polni, meni Alenka Žuraj, hkrati ravnateljica srednje šole in direktorica šolskega centra. Delo ravnatelja je že kar nekaj let gotovo podcenjeno. Ne nazadnje, tudi finančno, to moramo odkrito priznati. Delo z ljudmi pa morda na nek način tudi, čeprav se na koncu vedno znova vse konča in začne z ljudmi, z njihovimi prizadevanji, z njihovim znanjem. 330 ravnateljic in ravnateljev se je na konferenci zavzelo za postavitev sistemskega okvirja, ki jim bo dopustil več časa za pedagoško delo z učitelji, učenci in starši. Jazz in ti je v Novem mestu že v polnem razmahu. Tokrat se je predstavil eden najboljših slovenskih džazistov, Robert Jukić, s svojim kvartetom. Priložnostno zasedbo so poleg Jukića sestavljali še Andy Middleton, Marko Črnec in Kristjan Krančan. Predstavili so Jukićev zadnji projekt z naslovom Life. Zadnji projekt moj je projekt, ki mi je vzel nekih 5 let, recimo, oziroma je nastajal 5 let. Glasba je, opisuje, skozi glasbo opišem življenje, faze življenja od rojstva do smrti in še mal naslednjo stopnjo, se pravi, po smrti, če je kaj tam. Jazz in ti igra pomembno vlogo v začetku številnih uspešnih džazistov pri nas. Tudi Krančan je med drugim pred leti sodeloval na delavnicah v Novem mestu. Ful dobro spomin imam na to v bistvu. Ta prvo leto sem bil v bistvu res še mlad, niti nisem začel študirati na akademiji, ko sem študiral pol v Groningenu v Holandiji. In se mi zdi, da je ful dobro, da pripeljajo ful dobre profesorje in tlele v bistvu poživijo celo sceno. Upam, da bo mesto to začelo še bolj prepoznavati za del svojega, se pravi, za del sebe, no, da bo vzelo in da bojo meščani in tudi pač prebivalci v regiji začeli to še bolj podpirati in sprejemati. Seveda pa je velikanska razlika med tem, če se ukvarjaš z džezom pri nas ali recimo na Nizozemskem. Jaz v bistvu v Amsterdamu lahko delam to, kar mi je res všeč in v bistvu z tega preživim, kar se mi zdi, da tukaj v Sloveniji ne bi mogel, ker bi mogel delati preveč kompromisov. Jaz v bistvu delujem kot bobnar in kot komponist filmske glasbe, ker sem tudi zaključil ta študij v Amsterdamu in v bistvu te dve stvari me ful izpolnjujeta. Danes pa se bo v sklopu festivala predstavil še Andy Middleton, umetniški vodja festivala, s svojim kvintetom. S pripravami na novo sezono so začeli tudi 5-kratni državni košarkarski prvaki, igralci novomeške Krke, ki bodo v prihodnji sezoni nastopali v regionalni ligi ABA in državnem prvenstvu. Ker glavni trener Aleksandar Džikić trenutno vodi makedonsko reprezentanco v kvalifikacijah za nastop na Evropskem prvenstvu 2015, treninge Krke trenutno vodita njegova pomočnika Aleksander Sekulić in Leon Stipaničev. Nekako se bo igralci uvedel v sam trening. Ne nazadnje ne vemo, kakšne stanje so vsi, kdo je delal čez plete, kdo ni, tako da bomo morali prvo to videti, potem pa postopno se prilagajati oziroma stopnjevati treninge. V zasedbi Krke je prišlo do več sprememb, predvsem pa do pomladitve ekipe. Eden izkušenejših novincev v Krki je občasni slovenski reprezentant Nebojša Joksimović. Sigurno, da bo ekipa nekako na novo sestavljena, glede to, da je veliko igralcev šlo stran, ampak trudili se bomo, da zapolnimo vse te luknje, ki so nastale po njihovih odhodih, po najboljših močeh in da nekako ustvarimo eno zanimivo ekipo, ki bo konkurenčna na vseh področjih. So neke spremembe, predvsem bi je mlajša ekipa. Bomo videli, ni samo odvisno od nas, tudi od nasprotnikov je odvisno, do kam lahko sežemo, ampak vsi skupaj v klubu verjamemo te fante, ki so odprej tu in ki so pripeljani na novo. Cilji Krkašev v novi sezoni pa so? Normalno, da je želja nadaljevati v osvajanju teh domačih lovorik. Ne. V ABA ligi pa sigurno iti tam proti višjim mestom. V kjerkoli tekmovanju bomo nastopali, bo važno za njih in za vse skupaj, kako se bo odrezali in potem tudi, da nabirajo te izkušnje, te potrebne. Je pa res, da ne smemo podcenjevati te slovenske lige.
Poleg Joksimoviča sta novinca v novomeškem klubu še Mirko Mulalić in Aleksin Svangmene, treningom pa so se priključili tudi nekateri mladi krkeni igralci. Za nocoj toliko, bodite z nami spet jutri. Lep večer.